Danes bo pridiga malo drugačna. Prebral bom namreč eno črtico literarno, oziroma eno doživetje, Patra Kosa. On sicer redko piše prozo, bolj piše poezijo, vendar pa sem našel v reviji Marija, ki izdaja Slovenci v emigraciji, eno črtico, oziroma en dogodek opisan, ki nosi naslov Srečanje v temi Ljubljanskega pragozda, pa ne boste našli tudi vzporednico, ste našli mnogo besedo, v marsičem. Zelo zanimivo, kako krščanstvo živi na Ljubljanskem, recimo v eni drugi kulturi. Takole pravi: ne poznam boljšega izraza, kot je pragozd za ogromna drevesa, ki od nepojmljivih časov rastejo in šumijo na enem od 4 glavnih japonskih otokov. Najbrž ste se spomnili njegovega imena. To je po naše pisano Kyushu. Ima več kot 36.000 kvadratnih kilometrov, malo manj kot 2 Sloveniji. In nudi po zemljo več kot 12 milijonov ljudi. Mnogo stvari, ki bi bralke in bralce lahko pomagali pri morebitnem obisku tega krasnega otoka, se ne pustite pozabiti. Tega se pa še zdaj prav dobro spominjam, da sem izstopil iz avtobusa proti večeru, ki pa se posebno poleti zdi raztegnjen kot neke vrste dolgo popoldan. Ta popoldan ostane tudi med visokimi gosto zaraščenimi drevesi svetel. In pot se je lagodno spenjala proti neznanemu vrhu, ker me je čakal hotel, ki so mi ga prijatelji naprej plačali kar izstopili. Tako prijetno toplo in prezračeno je, da se odloči za peš pot. Čeprav me taksisti prijazno vabijo, na hrbtih ni težav, pametno je potovati v neznane kraje, neoteženo. Vse meni se je tako zdelo na podlagi izkustva. Saj veste, izkustvo je tudi omenjeno. V začetku poti je bilo kar nekaj pešcev, na lepo izdelani obrobni cesti, polagano pa so jih požrli prijazno razsvetljenih hotelih in gostišča. In zdaj stopam sam. Seveda me od časa do časa prehiti avtomobil ali avtobus, a dan je svetel, še zmeraj tudi po drevesi. Visoka so in večkrat zasenčijo nebo na cesto z razprostrtimi krošnjami. Če se prav spominjam, sem hodil po desni strani ceste. Naenkrat pridobi na isto stran ceste, nekje z notranjosti gozdov, bil Muraj, prijatelj iz Tokija, pravzaprav iz Michigana, Amerikanec, študent japonske elektronike. Zmenila sva se za srečanje v enem izmed hotelov na vrhu hriba. Bilkam pa drviš. Oče bi jo moral morat domov, predušeno duhne iz njegovih ust. Bil, tu imaš denar za taksi, da prideš na letališče pol ure od tod. Tam ti bodo povedali, kako prideš najhitreje v Ameriko, za očeta bom maševal. In oče bi predsednik neke elektronske družbe. Ali bo Bil nadaljeval študij v Tokiju, se vprašam. Sestra ima, po fotografiji sodeč, prav lepotico. Odkar je začela bolekati mama, je oče začel prihajati zmeraj pozneje domov. Koliko ljudi se predstavlja Somjer in srečno. Pred menoj je razpotje, prav za vztrajne pešce si misli. Dosti glavnih avtomobilskih cest se proti vrhu zoži, morda zato, da bi si avtomobili čim prej našli počivališče na navadno obširnih parkirnih prostorih, levo in desno glavne ceste. Od ceste se odcepi stranska pot, zavijen dan. Čez zmeraj je svetlo, zračno in sveže, polno traganja drobnih ptičkov. Naenkrat me obdajo objaške drevesa, a pot je še zmeraj odprta in zmeraj manj motoriziranega hrupa. Goščava sicer narašča, a še zmeraj od časa do časa odmevajo motori, toda drugače kot na cesti, bolj predušeno, po zaslugi ozračja. Naenkrat nekaj mi obrne glavo na desno, se zagledam v srbu. Mlado sodeč, poglavi, z izkrečenimi servo-belimi očmi. V naslednjem trenutku pobegne, hitro, skoraj brez šuma, ne da bi se spotikala v goščavo. Moram priznati, da mi je mlada srbna podarila spomin dvoje lepih iskrivih oči, a malo sem pozabil. Goščava je vedno bolj gosta, pot je še zmerom vidna, ne more biti daleč od svojega cilja. Ubogi Bil, očetu je bil vedno pripovedoval s ponosom, posebno tisto zgodbo o nočni uri, ko je, po praznovanju družbene obletnice v mestu, stopil pred svoje hiše iz avta in začul vrsti denarnico na tla, pa se ti ne bo nič zgodilo.
Iz žepa je počasi izvlekel denarnico, iz neko tam majhno pištolo, hkrati vrgel denarnico in ustrelil smer nevidnega glasu. Zjutraj denarnice sicer niso našli, pač pa krvavo sveč potnega čevlja. Policija je bila tudi s tem zadovoljna. Zdaj je pot še vidna, pa še vedno bolj zaraščena, ne gre nazaj. Tudi zaraščena pot je včasih bližnica, se spomnim. Prav preko poti steza luščava svoje dolge poganke, vendar niso trmasti. Razmahnjeni, še malce luščave sega na pot, potem pa je naenkrat svetlo. Na desni strani poti pod visokimi drevesi stoji stara, rumenkasta hiša, bolj bajka kot hiša. Pred njo sedi izključena starka, odeta ostala v čisto obleko. Približam se ji in se ji priklonil. Njene oči vstanejo na znamenju križa na moji obleki, skoraj brez zoba me tiho vpraša, Kirišta, stara japonska beseda za kristjane. Pokivam in se spet rahlo priklonil. Malce s težavo se dvigne s kamnitega sedeža in me z roko povabi v hišo. Skozi dve sobi podobna prostora me privede v neke vrste peči v zidu, obdanem z debelim zapahom, vse meni se je zdel zapah in seže za zapahom globino, iz katere potegne droben kidec naše nebeške matere Marije. Vse je izglede tako pobarvane, kot so bili kipci budističkih boginj pred 500 leti na Japonskem. Prijazna starka kidec obrne na glavo in mi pokaže še zglede četljive vrezane besede, Sankta Marija, ki jim sledijo že druge, a ne četljive zareze. Morda skupaj besed, ora pro nobis. To so latinske besede, ki so jih včasih prebili tudi v portugalščini in pomenijo prosi za nas. Vzame mi kipec iz roke in ga poljubim. Kako si ji v gube skrčeno brez raztegnil v neke vrste nasmešek. Iz žepa potegne množni venec, ki mi je bil že dolgo prirasel k srcu, svojo svetlo zeleno barvo. Z rahlim poklonom mi ga ponudim in osupla srečna, ga z globokim poklonom skrije v svoj dolgi, razstati rokav. To je ta črtica, pove veliko o vztrajnosti japonskih kristjanov, katerimi živi pater Kos. Znano je na Japonskem, da so nekateri kristjani stali že 16. stoletja in zvesto pričevali za Kristusa v številnih preganjanjih. Namreč, kot pravi sam pater Kos, bomo slišali tudi po maši, je pri Japoncih tako, če enkrat sprejme krščanstvo, potem res vztraja do konca v njem, tudi za ceno življenja, tudi za ceno učeništva. In čuti se tako globoko je lahko tudi v eni kulturi, krščanstvo na svoj način, ampak vznikne tako na planu, kako tukaj kot neka lučka in da misliti o globini Kristusa, ki nagovarja, globini Device Marije, ki nagovarja skozi stoletja, skozi čas.